Verjetno nam je vsaj pri nas, pa jaz, pa vsi tu v dvorani imamo kakšne lepe spomine, ne? Včasih niso, če jaz imam take bolj nagajive, ker ko pa grem na kako veselico, se bo drugi dan čist nič ne spomnim. Po navadi nimam dobrenih spominov. No, v glavnem se pa spomnim, kak sem mojo prvo punco povabo na zmenek. To je bilo tesne še v vrtec hodo. No, jaz sem hitro začel. Jaz sem hitro začel, vse ostalo, samo pa tudi rastu sem hitro dehal. Ja, glavnem, se nema veze, te pa sem imam starejšega brata, pa mi je bilo čudno, kak si je lahko on vsaki drugi teden pripeljal drugo punco domu. Jaz pa sploh nisem nič vejo o tem, pa je imel oni avtokaravan, vete. Jaz mislil, to sem jaz skril lepo v kufer, pa da vidim, kam on to te punce bolj vozi, ne. Ti boga, v karavan je bil tako veliki kufer, da sem se lahko jaz sprehajal, okej. Zahodil sem, pa ja, te pa prijel v avto, sem se skril, se mi dva pelama, poberemo eno punco, pa pridemo do gostne jase. Pa pravi moj brat, on je rekel, čuj Jožica, bom čist direktni, daš ali ne daš. Je rekla ona, ne dam, je rekel, bej živuc avto, da te nisem več videl. Pa smo mi pa pustili tam na gozni, jaz je prijema domo, drugo jutro, jaz s biciklom vrtec, gonim, snel to punco, Lučko, sem rekel, Lučka? Ne bi šla ti poleg mene na en zmenek, je rekla Sašek, veš, da bi šla. Sem rekel, no te se pa sedi na Petreger pa grema. Jaz gonim, prideva do gostne jase. Sem je rekel, Lučka, bom čist direktni, daš ali ne daš. Je rekla Lučka, Sašek dam, sem rekel, no tu imaš bicikl pa grem jaz peški domov. Koncentrirati pa fajn pripraviti, ker sem pa nam povedal Istijan Sandl, zaradi kjerega smo danes mi vsi tu zbrani. In prvo bom pa vejal, verjetno vsi poznate zgodbo o muzikantu, ko mu najprej gasilec Sašo otroka naredi, pa njemu to čist nič ne naredi, pa ni bil poleg pri nobenem pregledi. Skoro takrat, ko se pa otrok rodi, pa frajer z svojimi muzikantami v Ameriko odvedi. A? Pol? Pa ko prija domu, pa je že novi član pri hiši. En aplauz za slovenske zvoke, Bojan, pridi gor, jaz sem ti ga naredil, ti pa zdaj zajega pod hiši. Tak je, slovenski zvoki, pa Bojan, čim več še tam jih naredi. Zdaj bo že bilo, da ga nisem jaz delal, pa bo že v drugem razredi prenesel.